Lep in prijazen dan želim iz Dunaja na Tarče, nahajam se v mestu Zeštat, velikem novem naselju, ki so ga zgradili v bližini javnega mesta. No, naš namen pa je, da vam pokažem, kako v bistvu še vedno na Dunaju prodajajo časopise. Ob koncu tedna namestijo takšne obešanke, vanje vložijo časopis, tukaj je nekaj vrste blagajna, vložite denar, vzemete časopis, in časopis je vaš. In še ena zanimivost, boste vedeli, 1.7. letos bodo ukinili najstarejši časopis na svetu, to je Wiener Zeitung. Ta je začel izhajati, ne boste verjeli, leta 1703. In financiral ga je kdo drug kot cesar Franc Jožef. Lepo se imejte, nedavno živimo, da veste, da nekaj več. Sedaj ne.